Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice in zagotovo poznate neljub dogodek, ki se je pripetil na festivalu Len dva dni nazaj v mladinski predstavi Kekec, izvedbi slovenskega mladinskega gledališča, ko jo je odrski Kekec kupil tako pošteno, da so morali zaradi tega v nekem pretepu na odru, zaigranem seveda, da so morali predstavo prekiniti in to je seveda sprožilo val ogorčenja, zato imam dva gosta, najprej pa beseda režiserju, gospodu Potočniku, gospod Potočnik, dober dan, Kekca so vžgali, bi lahko rekli, ne, in to do krvi, je to normalno? Ja, živjo, glede, ne vem jaz, kaj tlele vi norite, mislim, kakšen neljub dogodek, ej, stari, mi smo profesionalci. Lega, stari, shit happens, mislim, lahko bi bilo Kekec is dead, pa kaj pol, No, mislim, malo, gospod Potočnik. Eno, glede, mi smo profiči, Kva, jaz ne vem, kva vi zdaj le zganjate nek cirkus, tlele, glede, v Angliji so Hamleta ubil in to večkrat. Pa kva, mislim, shit happen, show must go on, stari, pa kva je, mi smo profesionalci. No in kaj se je pravzaprav zgodilo, gospod Potočnik? Ma kva se je zgodilo, nič ne zgodilo, bedanci zamahnu pa trofu Kekca po lobanji, mislim, Kekec smo pač tam k lobanju počelo, pa kva, zdaj lahko, tako kot sem rekel, lahko bi bilo Kekec is dead, pa kva, zdaj, shit happen, show must go on, mi gre odalje, noga Kekca, pa to ne nič. Ja, gospod Potočnik, hvala lepa, režiser te predstave, na drugi strani pa eden izmed ogorčenih staršev, ki je bil svojima dvema otrokoma na prizorišču, gospod Ozvald. Dič. Dobar dan. Čuda, pa kaj da se te majmanom, ja? Ne vem. Čuda, umetniki pač. Pa kak je umetniki? Pa to ti jaz 100 km, zdaj pa nove meni uro bek od mene doma. Pa kaj to ti človek nor, ali kaj? Kak je shit happens, kaj happens? Pa dead, pa to. Kaj se mi nori, ali kaj? Kaj Kekec is dead? Jaz imam 6 pa 8 let stare otroke. To verjamejo v Kekca. To gremo na Urban, pa ima palce, pa ono kapo, pa misli, da je osvobodil vse, jaz smo teh sanj, ne, moram zed. Zdaj pa grem, ko mi neki majmon to govori, Kekec is dead, pa to shit happens, gremo dalje. Kam dalje? Tu se zdaj vstavimo. Jaz sem šel na len z otrokoma. Skozi borbo totih štanto, ata kaj je giros, ata kaj je ono samo tujke, ata zakaj ni pene, ata ki so palačinke, ata zakaj ona pol joške, bom kaže, ata zakaj je toti tako oblečen, ono, kdo so to kubanci, kdo je to, kdo igra tam, jaz to puno glavo že imam. Tak sem jih vlekel, razumeš, da sta roke tote daljše imela, sem prišel do tega otroškega lenta. In posadim, sem se vdahnil, smislil, to zdaj pa Kekec. Pa že pod vprašanje, kdo je Kekec, ono se nekako zdaj pa uživate, a to je vajn Kekec. Ja, in potem je prišlo do te scene, ne? Ja, čite, pa to je ena silje prve vrste. Pa kaj ste vi nori, malo? Otroci celi vsičeni, prijebe, danec, pa to jaz nečem, da otroci, to so stari kreteni. Stari butli, ljubljanski. Prije bedanec, pa Kekce, razumeš, ker ne vem kaj, ker mu ni dal, ali kak zdaj se ototi med sabo, jaz ne vem. Vžgaj po glavi tak, da bi mu kri začela teč. To pa še vidiš, pol pametne pa kulturne mariborske publike, pa minutni aplauz. Češ, kak se to naredi, da se on je mu kri blila. E, pa kaj ste nori, malo, pa kaj ste vi, čite, pa kaj se vam zdi normalno, kaj on nekaj šit, kaj to on sploh meni govori, no. Ja, ne, da se pač zgodi, da je to del pač tega posla. Čite, kak ne jaz zdaj otroko razložim to? Jaz sem prišel domov, razumeš, on je 8-letni, je že z nekim plastičnim mečem, onega 6-letnega imel na najge. On je moži prasta z narom davo, pa se der. In kaj zdaj z njemu naj rečem? Čuješ, za uho to pa dol, to ni brejo, pa bi rekel, kaj pa tebe danes, ko Kekca skoraj ubil? Toto tele pa mi zdaj govori, to da happens, pa to pa gledeči, Kekec smrti bil. Kekec se je smel umret! Kaj ste vi nori malo, ali kaj? Zdaj te vi zgodovino menjali. Enkrat smo že tako naredili, Tito bi mogel biti tako živ. Zdaj vi pravite Kekca, nije, kaj ne jaz zdaj rečem? Danes ne jaz bil na Radio City, nova zgodovina se piše. Josip Van Dotko je Kekca napisal, je tele je bil napušen, nič ne ve, Kekec je bistvo mr, ker ga bedanec žgal in tisti pol filma je v kurcu, ali kaj? Ni ga. Samo malo, gospod Ozvaldič, gospod Potočnik, nekaj ste hodili povedati? Mislim, kva je s tabo človek, no mislim, chill out. Češ, majmon, zdaj kot je mega gipsera, stisneš ti vijo kvapa, to no, se no, no, dajte se si... malo, gospod Ozvaldič. Kaj je Kekec, Omar, kaj si zmešan, ali kaj? Glejte, to je umetnost, stari, to je umetnost. Umetnost ne pozna me, ja. Češ, majmon, dok jaz tebe plačujem, bom te jaz dal umetnost, pa ki imame, ja. Bedanec ne more Kekca tako žgat, da mu kri teče trotl, če tega nikjer ni. No, to je vse bila to nesreča, razumete, gospod Ozvaldič, dame in gospodje. Kaj je stari, no, pa daj to je bila še ena resnica, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smeri, gospod Ozvaldič, mir! Jaz zdal Kekec iz det. Ja, čujte, zapomnite si, brez študentskega servisa Maribor, ne je bilo Milana.